In ta sicilijanka mislim, prav, ko sem gledala razne <gledala> dokumente stare, sem videla, da praktično je prav sicilijanka bil nekak povod za, tudi za ustanovitev italijanske sicilijanke, ki potem je bila zelo pomembna v goriškem prostoru. Samo bi rada tu itek povedala, da je v bistvu z boleznijo Batoš Delj tistega jedra, na katerem je potem nastal takrat po drugi svetovni vojni katoliški dom in seveda po 90-ih letih poimenovan v kulturni center Lezebratovš. Torej, veliko zaslug ima zbornica Lezebratovš in seveda sodelovanje je pa itak, bi rekla, odlično. V tem dolgem obdobju eh, sta ga vodila tudi dva duhovnika. Prvi pravzaprav ustanovitelj je bil duhovnik, profesor Mirko Filej. In seveda, duhovniki redno molimo brev. Brev ima sakralne tekste. Ti sakralni tekste so bili na poseben način v srednjem veku, veliko je kot v glasbeni in to je postala potem dediščina, po kateri so segali tudi naši, naši nekdanje pripovedovodje. Gotovo je, da je res vaš let danes še viden pri zboru Bratuš, predvsem v tem, Da se zbor Bratuš ukvarja s sodobnimi autori, da išče kvalitetno petje, da je njegova dediščina tudi v, veliki, v velikem notnem arhivu zbora, ki ga je Jiricijo pomagal ustvariti. In mislim, da je tudi zbor Lojza Bratuš pod Jiricijem vodstvom doživel verjetno enega izmed svojih najboljših let. In tako se je zbor Ležibraltar tudi večkrat udeležil italijanskih tekmovanj, tako je bil na Šeigiciju prisoten, pri kar, kar precejkrat, in štirikrat. Um, jaz moram reči, da sem zledila precej eh, zborov, nisem rodnih let, kot vidite vsi. Da. In eh, imam za seboj kar dosti let eh, mm, sodelovanja pri zboru. Uh, in uh, praktično sem prišla s profesorjem, takoj ko je začel stanje Juricijo, profesor. In sem bila do, do Bogdana kralja, ko je končal Bogdana kralj, kaj torej sem imela še precej um, let za seboj. In moram reči, da sem pri tem zelo uživala. uživala, ker mi je všeč lepo petje. Čeprav nimam kakšnega posebnega glasu, pela sem alt. In drugače pa mi je bilo tudi všeč to družanje in tudi to odpiranje, in recimo, tudi to vsestransko pogled na mesto. Ne? In ta prispevek mesto, ki je gotovo, dal, je zelo pomemben. Potegniti sebi v, v ponos lahko rečem, da so naši pevci, torej moje sopivci, prepevali pri Moji novi maši. V Goriški stolnici 25. junija 1989, eh, perdone, 9. julija 1989. Eh, in eh, smem eh, tako se opet s ponosom reči, da so takrat izvedli prvič Jaricjevo mašo neznanemu novomašniku. Zakaj ta maša in zakaj ta naslav? Ko je bil posvečeng pred mano eh, gospod Anton Rustja. Ki je bil starejši duhovnik, ki je bil posvečen že starejšim. Takrat smo v Gorici že pripravljali Novo Mašo, ker vse izgledalo, da bo Nova Maša v Gorici. V resnici pa Novo Mašo potem ni imel v Gorici, je imel je v rodnem Vipavskem eh, križu in Maša je ostala tam. Eh, novo Maš neko ni bilo in ostala tam. No, leta 1989, ko pač bila moja Nova Maša, je Rico predlagal to Mašo in so to Mašo tudi izvedli. E, Maša ni bila klasična, je bila nekoliko modernijša, zelo lepa in meni je samo to žal, da so me, da, da po mojem, v Maši samo enkrat ponovili, kar je res, kar je res po mojem mnenju, škoda. Tako, če bi se dalo, bilo lepo, da bi jo spet potegnili v nezarhivu. Torej, spremenilo se je to, da zbog vode je ne vodil več dosilec bova tako kot so pretekla leta, zadnja leta se je zaradi vode izmenjujejo, se je spremenil seveda spovedki ga izvajajo, spremenil se je tudi način dela Je treba priznati, da so danes glavnina zbovskih pevci tudi glasbeno izobraženi, kar daje in omogoča zbovov tudi drugačen nivo. Lep spomin je bil tu, ko smo vsi italijanski, slovenski in funkcijski zbori sodelovali, ko je Slovenija vstopila v EU, v Evropsko zvezo, mislim, skupnost na trgu Evrope. Eh, Takrat je bilo zelo, tudi gnivo, in je ostalo zelo v spominu. Torej, vse te eh, pobude, ki so bile v sklopu, bodi si crkvene, kot tudi recimo, posvetne eh, eh, organizacije, smo bili zraven. In moram reči, da to je bilo zelo pozitivno. Šele zdaj se došli krat zavedamo tega. Ne.